Ob meni sta Vasilij Vaško Polič in Maša Polcenja Korošec, pozdravljena. Pozdravljeni. Torej, ko smo že ravno pri Miklavžu, a boste kaj nastavila, kakšno košaro ali pa čevelj, kot pravi Valentina? Ja, jaz vsekakor z ženo, ne, ja. Za vnuke, za otroke, to spoštujemo. Pravi, da je vsakem od nas pol parkla, pa pol angela ali dobrega ali česa že, se strinjate? Meni je več angela. A več angela, ja. Maša, zdaj jaz sem nekaj napovedoval, sneg oziroma vremenoslovci ga napovedujo za jutri, a imate že zimsko opremo na avtomobilu? Imamo. Ja. Takole bom rekla. Vedno nekako skušam poskrbeti za dober profil. Odlično. Zdaj se pripravite, pogledali si bomo tokratni primer, ki ga je obravnaval Marjan Jerman. 42 let tožarjanja za par pedi zemlje. Ne, to ni zgodba, temveč kruta resnica. Gospod, vi pravite, da ta cesta gre po vašem? Ja, seveda. In kaj zemate s tem stroški samo? Stroški, ja, sam stroški, ne, najbolj se nam gre, ker v Kozuc nam zadvavajo. V Kozuc, ki je star, naša kmetija je 520 stara. Kaj je s Kozovcem na robe pol? V Kozuc nam zadvavajo, da mi nam moramo... Jo, seveda, pa te. Se zavažajo, tako da nam poti... Koliko časa se pa že tožite zaradi te poti? 42 let. 42 let? Ja. To ste že vsi velase dobili od tega? Našo družino so uničile. Njega lomte? Uničile do talna. Ja, tako da se stalno sam krehamo, sam zaradi tela, da nisem ne suštimova, zato je pa sin rekel, da pa jaz župana toliko nadlahov, da bo se ta cesta kot suštimova, da bo mir. Ja, ampak bolete, sin je zdaj v arestu, ne? Ja, seveda, da je v arestu, da so ga v arestu zato dali, da je šva kanalizacija in plin po našem. On ni pustil drugače, ali kaj? On ne bi pustil. Kaj bi se vlekel pod bagar, ali kaj bi vse? Ja je rekel, da ne bo pustil, da se ta prva zmer, a veste, mi smo hoteli... Pa gledajte, zakaj je šel vrest, zakaj je šel vrest? Ja, zaradi tega, da so oni vka plin pa kanalizacija. Ja, čakaj, dajte, zaradi tega ni šel. Ja, zaradi tega. Aj, komu kaj je vzil? Ne, venmo. Ja, prej ste mi rekli, da je sodnici nekaj napisal. Ja, tis je sodnici je napisal, a nekaj... Kaj je napisal? Da bo vzel zakon v svoje... Svoje roke, ulica. Ja, zakon ulice, no. Ampak... To je sodnici napisal. Ja, to je napisal v pritožbi, a ne, ka so ha hodili. Kako zajte je pa fasil? En let. En let za to. Ali so kakšni dopričal, da jim je grozil pa to? Ja, seveda, so žvahta, že imajo pa v tistih... Pa sosedje? Bratje, ne, sosedje reči. Tela, ja, ki so obratili med samo. Ja, pa kaj so pričali? Ja, pričali so, da je iz upato pa z vilam, da je nadnešil v stvarnosti, nam pa skoč škodo divajo vse. Ja, pa je vzel upato v roke, je šel? Ne, ne. Lihun je upato vzel. Mi smo, lejte, tele rubnike smo položili. Kaj, pa si nešel z upato, sem cesto popravljal, ali kaj? Ne, ne, obene upate ni mu našel. A ni imel? Ne, no, obene. A čakaj, pa kdo je pa polka? Odkot tista lopata na zapisniku? Lopata je ti, ki so to vhal. So to vhal, da je našel z lopata na dni. Je pa ne tašel. Vaš pa ni tak? Ne, ne, nišel. Nišel. Hčerka vhteha je psa hnava po naš ušnic, srov je noter. Ušnic? Ja, po ušnic, tako delajo. Tako so, toliko, da so izzival. Kaj so nalaž tlačili? To je nalaž. Pa ste jim povedali to? Ja, seveda. Ampak kaj so rekli? Te so težih devajo krčo. Imajo podporo? Ja, seveda. To je v zadnje, ker on oče je puhulfan borc. Vse, jaz sem pol vse skupaj mir pa stiva. Ampak izzivajo nas kar naprej pa not... Kako vas izzivajo? Kaj nam reče? Ja, zmer noter nasipajo. Tla je meter bil... Uh, tistega meter menik bil, vse kar noter. Kole so postavili pa mrežo, a ne, poj pa seveda, sin, tako se je začel, zdaj. Podaril tiste kole in spasil pa, da je škodo naredil pa, pretepil se ni obenil, sam, da so škodo, da je škodo delil pa, da jim je grozil pa. In to se nas vprašal pa? Ta je pa upil, vse boš sadil. Tok delač bomo šla, da boš sedu. In sedi.
in sedi. Ja, izvedenc je pa rekel, se pravi, sem povedala, meter 59 je, 49, da je najmanj južno. Torej, da cesta ne gre po tej cesti, kakor je zdaj, da ni pravilno po torej, mapi. Torej, da gre cesta po vašem. Tako. Lastnik drugega dela parcele pravi, da ne gre za 42 let tožarjanja, temveč za 42 let nagajanja z strani sosedov. Kaj je pravzaprav s to cesto? Ja, to cesta je tako, dolce se že sporo leče, del teče po našem, del po njenem, da bi se pa zmenili, se pa ne moramo. Ne? Zakaj se ne morate zmeniti? Ja, ne moramo, ne moramo se, ne? Kad je to narobe in kad drug narobe in kol ni vseh podpisal. Pa ste vi za to, da se nekako zmenite pa rečete tisto, kar gre po mojem, dam vam, kar gre po vašem, date meni? Ja, seveda sem, a ne, to kamer napele, a ne. Če se enkrat zrihta, pa če se zmenimo, pa bo to država, ne. In ne drži zdaj če? Ja, zdaj še to ne drži, a ne. Te sedaj na sodišu leče in ko bo sodišče to ločil, bomo pa do konca šli. In kaj pa je vaše mnenje, koliko je gospa oškodovana? Ja, to jaz ne moram točno reči, zato so geometra. Bo geometr povedal, koliko je ona oškodovana. Koliko pa gre po vašem? Ja, po našem gre tudi po metra ali pa več, a ne. In sem pravim, jaz sem pripravljen to odstopiti, samo da se enkrat spor reši. Če je tudi pri vas tako, kam drugam kot na Jermanovo oko? Ja, takole, 42 let že traja spor zaradi te poti. A počakajo ljudje še kakšno leto, da sodišče odloči, to je verjetno najboljši recept. To bi bil najboljši recept, ampak po moji oceni je tu urbanizacija tega kraja naredila svoje v vsem tem času in ta čas je očitno zelo dolg. Dejstvo pa je, da nova pot, to se pravi ta pot, je sporna v tem, to se pravi v trasiranju, kako poteka in to bo treba v neki točki dogovorno ali pa sodno urediti, ker to bo dejansko v korist celotnega kraja in bo treba urediti. Če pa želijo še malo podaljšati to sago, rečem tako, lahko se pa še potem pritožijo, a ne, na odločitev sodišča. Ja, lahko, recimo. Dobro, sej ja. To ima vsaka stranka pravica. Ampak povlejte, iz tega prispevka Jermanovega se vidi, da so na cesti krkeni kamni skale. To pomeni, to je eno nagajanje. Ne? Po besedah te gospe traja ta spor že 42 let. In tu je ogromno enega gneva, sovraštva, ne vem kaj, neprilagojenosti in nekako se neha. Sin je v zaporu, verjetno ravno iz tega spora ta zapor izhaja. Bog ve, če nikoga fizično se lotil. No, to ni način, ne, za reševanje takih sporov. Za njih bi bilo najboljše, da pozabijo na vse, kar se je dogajalo 24 let. Da gre v gostilno, da vsak plača pivo, vino, žgano pijačo. In da se zmenijo. In klobase, in da se zmenijo, si podajo roke in so prijatelji, ker to cesto bojo dnevno uporabljali vsi vaščani. Sej, ko že govorite o nagajanju, tisti gospod se mi je zdel kar tak spravljiv v prispevku, ne? Ja, tako se mi zdi, da gospod razume, v čem je ta glavni problem. Ja. In tudi, kot je razumeti iz prispevka, dejstvo je, da vsak lastnik tega zemljišča, v katerega bo poseženo, bi moral dobiti tudi določeno odmeno in jo po vsej verjetnosti bo, če bo o tem v končni fazi odločilo sodišče. Sicer pa, gospod Polič, vi poznate eno zgodbo, ki je, zdaj, ta zgodba ni 42 let na sodišču, samo spor, ja, toliko časa. Ja, pa ne sem zaradi ceste, verjetno tudi zaradi drugih. Zaradi odnosov nasploh, ja, ampak vi imate en primer poznati. Ja, sem ga celo v Krvavi Katanji opisal v knjigi, to mi je Jože Ilc, odvetnik, ki je še zdaj, meni se zdi, povedal. Spor se je začel s tožbo, torej to sta bila dva soseda, mejna črta med njunima vrtovoma je bila 16 metrov, to ni nič, ne? In je trajal od leta 1955 do 2003, 48 let. To je svetovni rekord, sigurno. No, na koncu je tale gospod Ilc predlagal, da gre v gostilno sodniku, so na polovico plačali zapitek, klobase, pijačo in so se poravnali. Spravili. Ja.
je en sodnik spravo zadevo od začetka do konca? Kje pa? Med tem je 7 sodnikov umrlo. No. Pa ne zaradi tega spora. Ne, ravno spozorno. Zaradi bolezni in drugih razlogov. Ja, ja. Dobro, no, upam, da ne bo ta zgodba še ena od tovrstnih. Hvala lepa obema za obisk in pojasnila.